Drage žene, spoštovani izbrani, o prazniku dneva žena, ki mu nocoj posvečamo posebno pozornost, s kulturnim programom vam, spoštovane matere, žene in dekleta, iskreno čestitam v imenu Gasilskega društva Cerkovci in svojem imenu. Prav je, da enkrat na leto posvetimo pozornost vam, spoštovane žene, in se vam zahvalimo za vaše delo in ljubezen, ki jo ob tem predajate. Danes se večina ne zaveda pomena tega praznika, niti pravic, ki jih imamo, saj se nam te zdijo tako rekoč samoumevne. No pa niso, saj nam preteklost pripoveduje drugače. Ženske so že od nekdaj bile v podrejenem položaju brez kakršnokoli osnovnih pravic, ki bi izenačile položaj ženske z moškim. Še manj kot pred 100 leti, ko so pogumne posameznice začele osveščati družbo o neenakopravnosti in se zavzele za boj, da je predobilo, so nekoliko kasneje naše ženske v okviru Jugoslavije dobile splošno volilno pravico, kar je za ženski spol vsekakor pomenil začetek novega obdobja. Morda se nam ti časi zdijo zelo daleč, a vsekakor niso. A boj za enakopravnost se vseeno nadaljuje. Nekateri manj razviti družba imajo ženske še vedno brez praven položaj, pa tudi v naši moderni še vedno ostajajo razlike kot posledica spolnega razlikovanja. Neenakost pri zaposlovanju, predvsem vzgoje otrok, tako imenovano žensko delo v gospodinstvu in doma, so še vedno stalnica naših življenj. Rad bi predal le misel, da vse v nas leži odgovornost, v kakšni družbi bomo živeli mi in naši potomci, saj je vsak posameznik delček pisanega mozaika, ki bo na ta družinska, vaški, občinski, regionalni in nacionalni in še na konec svetovni ravni. Za na konec bi vsem ženskam zaželel vse dobro in se vam skupno imenu zahvalil za dobropit, ki ga nam prinašate. Naj bo vsak dan, dan žena. Hvala. Thank you.
Da boš končal pospraviti za seboj in še vedno se nisi umil. Veš kaj, mama, jaz imam tudi vsega dovolj. Ti si najbolj nadležna mamka, oče bom in živel pri svojih prijateljih. Da bo mame niso tako nadležna. Res, o katerih prijateljih pa govoriš? O Garju in Julijanu. A tako, pri vseh drugih bi raje živel kot tukaj pri nas. Ja, seveda, tam je vse boljše kot tukaj. Mamico, ti ska se odvejo. Mamo, co so je? Ja se živo ne. Da ja tam se slišala, dolgo glede mala. Sam so so za sineka, sama pozorbala. Stvari, katere se lahko spotaknem. Adijo in hvala za vse. Pred mavrični mosti, či en kuža je doma. Pred mavrični mosti, či živi moja sin ti. Pred mavrični mosti, či prijat medvedek pitaca. Pred mavrični mosti, či prijatelji smo vsi. Ne, nisem baš na metoda, nisem pravčna drugim, le tako se zdi. Hodim k si, šolo hodim, se učim, zjutraj ja dolgo spim, očka včasih na me se zdi.
Opa, pa, včasih tudi zjočem se, če se bjavo lepo mi je, takšna sem kot druge puška se. Zato pa ne, ne, nisem važna, ker to, da nisem takšna drugim, le tako se zdi. Aj, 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 ne, ne, nisem dama, tudi jaz sem včasih sama, takša sem kot druge vsi. Najprej sama tema. O, pozdravljam, Anže. Dobar dan, bi lahko prosim ostal pri vas. Z mamo sva se skregala. Seveda, pri nas se počutiš kot doma. Hvala, kje pa je Julijan? Julijan! Ja, mama! Pridi, obiski moj. O, pozdravljam, Anže, kako si? Ne preveč dobro. Ja, kaj pa narobe? Z mamo sva se skregala. Pa saj to ni nič narobe. Midva z mamo se tudi veliko krat skregava. Res, pa ne odideš od doma? Ne, zakaj bi odšel od doma? Saj pa, če se skrega z mamo, se potem opravičiš in se spet dobro razumeva. Res, potem ti misliš, da je to narobe, da sem odšel od doma? Seveda. Mislim, da je narobe, da si odšel od doma. Mama eno... Veš, kako je pomembno, da imaš nekoga ob sebi, kot je mama. Ona ti nudi vse, kaj potrebuješ. Maš prav, Julijana. No, zato pa je najboljše, da greš k mami in ji poveš, kako jo imaš rad in se jo upravičeš. Maš prav, Julijan. Bom še kar zdaj takoj domov. Adio. Adio. Trojko kočija zapreže, tri konjička prigoda, da bi to ljubce vase prikradel, čaka mlada ga nevestica. Hi, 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 v galop konjički, hi, hi, pelite čez grmins. Saj mudi se mi svoji deklizi, hi, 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 hi. Skozi sepe pelje potka, skozi mesta in vasi, pesem zapoje si o ljubezni, deklico objeti si želi. Hi, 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 v galop konjički, hi, hi, pelite čez grm in str. Saj nudi se mi svoji deklici, hi, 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 hi. Deklica, ca pri oknu čaka, enga tri je že pri njej. Mlad kočijaš konjičke izpreže, si sem svojo deklico gobjem. Hi, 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 v galop konjički, hi, hi, pelite čez grm in srm. Saj nudi se mi svoji deklici, hi, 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 hi. Prinesel dolino nazaj, ribe.
knjigo se piše z veliko, če ne je to ganko. Pika je deklica s kitami, zmeraj, ko jo povlečeš, Piko boli. Pika je lahko psička iz naše vasi, zmeraj, ko kdo gre, se Pika oglasi. Pika je lahko tudi taka Pika, ki je ni, a take Pike ni v pesmici. Hota, hota. Ja, kaj je? Jaha. Kaj te že teko lidi, ko smo te zdaj aleči, pa smo šli pol vire prej to dumi, ko smo te zdaj zamudile, pa še tako sem zdaj hitro gor zrihtala. Je, Liza, zdaj, ki smo te tako dolgo čakali, še smo se zamudile. Da, Gela, se bo te dobro vem, ko se gospod župnik pri meši oznanile. Nekaj so rekli ob sedme, ja. Kaj smo pošilale tebe k meši, če tako dobro ne čuješ, ker že si to ti bil zdaj ne porihtala, tako jaz zubi, ne, ja ne vem. Vrš smo ti mogli to ti slušni aparat financirate. Daj, pa to te zove. Daj, zdaj pa hej, tako ti zirate. To tako ne bojiš še veta. Gremo reši naprej, pogledaj, mučeš še kaj placka, pa se doj vsele. Tak, zdaj pa še bi naprej sedela, to je že tako dolgo zamudila, pa to srce. Je, hota, hota, gledaj, ja pa vidim. No, udri še miza, pa raj. To ta griza nos. Tri šolce, tu še kafe. Ja. To smo loni sedele. No, pa je pač dobro čula, pa videla. No, eni so samo videle. Da, da, te pa gremo. Jero, jero, jero. Na sredi sem više vide. Je, kaj prediš? Kaj se mi zdaj prediš? Kaj vam malo kafeta nalijem? Malo nalij. Nekaj so že tu dolji, ne? Te vam opišč, ali? Je, su se gnegda, Lojziko. Zaba se zim prestrošla. Pred teme sem te najč ne videla, kaj na te si nisi, te me gor mazala. Te pa bi Gelo pitala, ki je tudi šminkar, dokoli oni, ki bi ti malo pokazala, kak se tu namaže. Tak, kaj te ti nič ne spremljaš? Sam imam te ali lahko malo bolj čube porihtane, če že zubi nemam. Te pa ne veš, to ta pevka tu iz Hrvačkega, tukaj hodijo ljudje šotore gledat, kak je tu, ima tašne čube porihtane. Pa tu te mora vrat vzete. Tak. Ti tu se verjetno misliš. Ja pa odkite tebe, ki se ona tak prek namaže. Ono tu tako ima, ne pa ti, ki zgledneš, tako če se odkošam, ka ne bi doj mila. Mislim, ki bom vali dve mogla malo v roke vzeti, pa vama pokazate, koji so mene navičili na to den šminkarskem tečaje. Ne vem sicer, Liza, koji se možeš ti zaglasiti, se še si neč prejti, ne, ko imaš tu za frizuro? Kašno glazuro, bolje Lojzika, kiša sem te imela taj pečić za celim kredi, gde ova? Liza, da opet na rube čijem. Sploh se ni šlo za nobeno glazuro, ampak za frizuro. Koj ti praviš, ki si se celi den kredik delala? Ja kak bogi ćeš moj zet tu na glave? Da je Gela, koj bi te zara rekla, kad si ne groba, to te nuve mađarskem kostime. Ja, ja ne rekam, kad si ne groba, groba. Samo ne vem čemu še te tudi viklari na glavi, na glavi hasnijo. Pa kašni viklari, bog je za ovako, či tu, Pa Liza, viklare imaš na glavi, koji stavljeno se toj špige gadiš, dnes pa si se ne pogledala. Jesu se gnegno, ha, pa res sem ima viklare, pa to ti naš kranc. Tu ne bleš vega, ti kunga postaviš, tam stoji, da bi mi vrak neke rekla, ga imam tu na glavi, pa nič. Kaj što se zašlo pred mi, ti se jesu? Liza, sad pa te poznamo. Pri tebi su vedno vsi drugi krive, ti nikdar. Sicer pa, sad pa viš, ti vidi greš na toti občin zbor, toti upokojencov. Te pa bo si jutri doj spustila, ti boš mila friško frizuro. Ja, dobro djela. Vrak posen, moš prav, moš prav. Reši da bolo malo tiho da taka li treba je gučimo. Moguće še buko je da smo moguće ne sada za ljudne. In povedal, da ti je mama raja na svetu, da brez tebe moje življenje ne bi imelo smisla. Želim se ti zahvaliti za vse, kar si storila za me. Si najboljša mama na svetu in pomeniš mi največ. Ljub se potiho v srcu rodi,
srečen je tisti, ki ga dobi. Včasih kdo komu poljubček ukrade, a tiste v hipu v zraku razpade. Nocoj je sodelovalo kar 18 čudovitih otrok, ki so za svoje mamice nekaj posebnega. Same so napisale zakaj. Prisluhnimo. Ajda Brlek je skrbna in ovidevna deklica, ki začuti, ko jo nekdo potrebuje. Zmera je pripravljena pomagati. Uživa v nastopanju in urejanju pred ogledalom. Anže Štebih je pravi navihanček, poln vragoli, vendar zelo dobrega srca. V prostem času igra tenis, se podi za rokometno žogo, kolesari in se ukvarja se psičko Neli. Zanj je značilno, da je zelo sočuten, čustven fant, ki hitro opazi dobro in slabo voljo svojih najbližnjih. Clarissa Dominko je prijazna in poslušna deklica. Zelo rada prime za teniški lopar in se poigra s prijatelji. Ponos so ji vsi njeni bratranci in sestrične, še posebej ponosna je na svojega mlajšega brateca Jaka, ki ga z veseljem poduči kakšno vragolijo. Je deklica, na katero se lahko zanesem, rada pomaga vsem okoli sebe in brez pomislekov zadrži kakšno skrivnost. Aneja Štebih je pridna, rada pomaga pri kuhanju, kjer se najbolj razveseli, kadar kaj sama skuha in smo drugi samo pomočniki za pomivanje posode. Brez pomislekov vedno pomaga prijateljem in sošolcem. Razveseljuje jo igranje tenisa, psička Neli in Aneja je sonček, ki nam stoji ob strani v žalosti in veselju. Pija Ozmec zanima vse, kar je povezano s konji. Rada se smeji, širi dobro voljo in zelo rada se tudi želišpa. Najrajši ima svojo mamico in svoje dve babici. Posebna je zato, ker zadane cilje zmeraj doseže. Jaka Ozmec je nasmejan dobrovoljček, ki se z veseljem odeleži vseh družabnih dogodkov. V šoli in tudi doma je načeloma priden, včasih pa tudi nagajiv. Maša Pekonja je nežna kot roža in ljubeča kot sonce, radost mojega življenja. Zelo rada bere knjige, poje pesmice, ustvarja in razveseljuje domače se svojimi presenečenji. Gaj Sok me zelo razveseljuje. Če si žalosten, te nasmeji, če se jočeš, ti daje smisel v življenju in če ne vidiš izhoda, je kot kapljica vode v puščavi. To malo bitje zna ljubiti in biti močan kot kdorkoli. Julijan Janžekovič je zame poseben, ker je moj, moj sin. V vsako stvar, ki se je loti, vloži del sebe, del svojega srca, svoja čustva. Je vesele narave, predvsem nežen fant, ljubezniv, igriv, včasih tudi nagajiv, navihan. Že od malega rad nastopa, rad poje in posluša glasbo. Zelo rad je v družbi svojih vrstnikov. Diana Dovečar je posebna zato, ker je zmeraj pripravljena pomagati in ima veliko srce za ljudi, ki so ji blizu. Zna biti zelo prikupna in ima in najbolj uživa v petju in plesu. Anže Plohe
je nekaj posebnega, edinstvenega, kot vsak otrok za svoje starše. Je priden, včasih poreden, je čar in smisel mojega življenja. Brez njega bi življenje bilo prazno in brezvezno. Anej Bromše uživa ob igranju s prijatelji, rad hodi v vrtec in z veseljem zapoje tudi kako pesem. Najbolj ga razveseli spanje pri dedku in babici. Vid Brlek je zelo navihan in razigran fant, ki bo, ko bo velik, igral harmoniko in pel Slavčeka. Želi si novih kopačk, vendar pravi, da pa nogometa nikakor ne bo igral. Manuela Bromše je pridna punca, ki rada obiskuje vrtec, kjer se z vzgojiteljico igra krišakove pepe in kmetove rozine. Zanjo je značilno, da se nikoli ne odreče nobeni sladkariji. Hana Ozmec je majhen sonček, ki je posijal na svet in nam pregnal velike, temne oblake. Njena iskrenost je včasih še kako resnična, ampak iz njenih ust pride zelo ljubka. Je ubogljiva, včasih tudi nagajiva, vedno pa mi se svojim nasmehom polepša dan. Patricija Fekonja je nagajiva kot veter in vedno nasmejana. V njeni bližini začutim radost in veselje. Rada se igra, obuje mamine čevlje in obleče mamina oblačila, da pokaže, kako je že velika. Zarja Marin je ljubka kot sneguljčica. Radovedna in včasih svoje glava kot sovica oka. Navihana kot kekec, drugič pridna kot pepelka. Vedno je crkljiva, včasih še bolj kot zajček rjavček. Ima par drobnih pegic na nosku kot Pika nogavička. Blaž Brlek je zelo nasmejan in vedno lačen deček. Je vse po vrsti in rad tolče po bobnih, ter se igra policaja.
treba prav Liza, ker še nekaj bo. Ja, ja. Zanan je pač ali lahko žal, ki smo teko zamudile. Kako so se deca lepo potrudile. Kaj so ti ponudile, Gela? Opet? Pa či pa dobro veš, ker to ti kaj kuri tu dovlja, ker tu ne vala nič. Še te nije zvučilo. Pa ki je ova opet, joj, Liza, da sem spesen živa. Liza, ja ne vem, no. Pa nišče mi nije nič ponuja. Pravim, ki so se deca lepo potrudile. Si videla, kakaj lepi program so pripravile? A ja, tu si mislila, ja? Tu pa so se resen, ne? Škola, ali da so te župnik, ne? Toto vjuru na rube oznanile. Te pa vidite, kak je baba čula, baba rekla, ne? Ja, pa smo opet on. Vugi gospod župnik, pa vugi Franček, pa stanja ne še drugi kriv. Kaj je praviš, Lizika? Nič, da tak nič ne hasne. Če je to? Meni pa se, ali? Vidi, ki še gre neše gor na uda. Čuj, ho, pa se, da tu nekaj tudi spravljajo. Kaj še bo, kaj? Ha, pa resen, pa resen, tu pa so že malo starejša generacija. Ja. Tu pa še bo brš me imeli kaj za pogledati, ne samo za poslušati. Yeah. To se ga tuče, to se ga tuče. Tu smo čakale. Ota. Noc to je na lušna noč, ker mesec sveti celo noč. Thank you.
Lepo so zapeli, ne? Kako pa še so lepo migale, mene da rekli, ja bi kar to išlo zimi plesat. Saj meni, meni je prav vruč, a grata. Ja. Malo ta prav
To je nekaj najlepšega, da se tako domači ekip stupijo. Pa tako lepo pripravijo toga, nema to vse posudek. Ja, samo ha. Da pa res sem brž tu vse, kaj je bilo. To je bilo se zadnjo. Veš kaj, naj smo niko teko niti ne zamudile, kaj smo mislili, da ga smo. Veta kaj, da ali je toto kafe bo nešto švo, ne še vem, kdo je to kuha, to sve od nekod pripravali. Ja. Gremo me na pravo kafe, kam bo nekaj rekla. E, Luzika, koj kafe nekaj kislega paša, to ti vidi zdaj, sam pa te veš. Liza, se vem, ki paša kislo, samo kafe, tu se samo tako reče, ki se lepše čuje. Ja, te pa gremo, jaz tu sem akcijo. Akcija. Se maš cekala podobla. Ja. Smo da zdaj hodile še. Spoštovani, dovolite mi, da se v koncu današnje slovesnosti zahvalim vsem, ki ste prišli na nocoj v naš gasilski dom. Posebej hvala vsem nastopajočim, ki ste za mene nekaj posebnega, ustvarjalkama programa Zvonki Antolin in Anja Rožlič, ki jo zdaj vabim na odru. Hvala vsem, ki ste nas nocoj tako lepem številu obiskali in še vam se enkrat zahvalim v svoje imenu, v imenu gasilskega društva in vsem ženskam, ženam, dekletom, babicam, čestitam v nebo žena. Hvala.